Tinjan je hribovska vasica, nastala v začetku železne dobe, ki se nahaja med Dekani, Zgornjimi Škofijami in Ospom. Nekoč je bil dobro utrjena vas skoraj 600 metri obzidja, ki je prebivalcem vseh časov nudil možnost obrambe in zatočišča, saj so se lahko zatekli v utrdbo, ki je stala sredi tinjanskega gradišča. Vas je svoje ime dobila v času Rimskega imperija. Zanimivo, tudi v Hrvaški Istri najdemo kraj s tem imenom, grba pa sta popolnoma različna. Tinjan je tam v 11. stoletju prišel v fevd Tržaški škofiji in potem postopoma pa je, ker je nastala med tem tudi Koprska škofija, je potem postal Koprski fevd. In Koprski škofije so ga dali potem tej plemeniti koprski družini Verzi. In potem nekako se je ta grb pojavljal kot tinjanski grb. Zato nikakor ne čudi, da so se celo koprski škofje imenovali Conti di Antignano. V kasnejših letih so pa rekli Antignan bela vista ma poco pan. Seveda niso pa ljudje vedeli, da Tinjan ni samo vrh, ampak je tudi tisto jugozahodno pobočje do sedanje avtoceste, kjer vidimo zdaj veliko oljčnikov in drugih nasadov. Med katerimi so našli tudi bronast kipec iz drugega stoletja, ki pripada bogu Merkurju, zaščitniku trgovcev. Vrh Tinjana dosega 371 metrov nadmorske višine, na njem pa prav od začetka oddajanja naše televizije stoji televizijski in radijski oddajnik. V vasi danes živi slabih 50 prebivalcev. Poleg vsem vidne antene vrh zaseda tudi cerkev svetega Mihaela, nad angela z zvonikom iz 18. stoletja. Novi časi so v Tinjan pripeljali elektriko ter nedavno še vodovod. Po pripovedovanju domačinov pa je vrh Tinjana podzemno prepleten s tremi vodnimi žilami, iz katerih se napaja cela vrsta vodnjakov in dve vaški mlaki.